Prisrčno pozdravljeni v spomladanskem, lepem, takem žarečem in predvsem zelo damskem utrinku. Danes imam to srečo, da je ob meni ne samo osnovateljica in ustanoviteljica Lepi sveta Rebeka Prislan, ampak tudi Ana Šinkovec Burstin. Ne samo pianistka, tudi ena taka izjemna, optimistična, vedra in energična duša. Tako te vidim jaz. Kako se pa vidiš ti? Ja, hvala za to lepo predstavitev in uvod. Ja, hvala za res kompliment. Jaz te tudi vidim tako. Da, morda vidimo v drugih to, kar imamo v sebi. Zanimiv argument. Res je. Ja. Kako pa vidiš, recimo pred nami je en čudovit utrinek, ki se mu reče razgled. Zelo pomenljiv in seveda tudi radoživ, ko enkrat pridemo gor in si ogledamo vse, kaj smo dosegli, odkot smo prišli. Kaj pa se tebi utrne, ko pomisliš na besedo razgled? Ja, na eni strani na naše življenje, kako živimo, po drugi pa tudi na fizično dejstvo, razgled, da veliko krat moramo iti titkam, da sploh lahko vidimo svoje življenje tako, kot je in ne tako, kot si mi v bistvu predstavljamo, da je. Smo živeli tudi na Novi Zelandiji, kjer v bistvu imaš vsak dan ta privilegij, da imaš čudovite razglede in to na nek način ti omogoča, da si vzameš ta čas, da o tem lahko tudi premišljuješ, no? Ker ti da ta mir in ja, je pomembno, da si za to vzamemo ljudje čas. No? Ja, si ga kar premalo krat, ne? Ja, skoraj nikoli nekateri, ne? Mislim, razen seveda naša Rebeka, ki pa živi v tem, da nam pomaga videti lepe razglede in v bistvu ugotoviti, katera je za naša točka, iz katere se razgledujemo. Kakšen razgled pa tebi ponuja pogled v lepi svet? Zanimiv, pester. Predvsem rada vidim vse tiste napredke, nasmejane osebe. Včasih je tudi težko, ker se kje ustavimo, pa gremo čez kakšno bolečino. Kaj spuščamo, če rečemo, kot da gremo po kakem hribu gor, da pridemo do razgleda, ki pustimo na poti, odložimo in ko je nekdo srečen, sem srečna tudi jaz zraven za njega in sama sem se tudi naučila nekako pogledati z različnih perspektiv svoje situacije, ker tudi jaz sem se znašla večkrat na kakšnih prelomnicah, kjer sem ugotovila, da moram nekaj spremeniti. Da če hočem priti do tistega željenega razgleda, moram iti po drugi poti. In prišla na pot, ki spet ponuja nov razgled. Da pa ne bomo preveč pametne, ne? Ker tudi ne gremo na neko pohekovanje v gore. Se spustimo na lepo pot v našo notranjost, kjer pa nam utegne pomagati utrinek številka 20, razgled. Izvoli, Rebeka. Hvala. Razgled. Stopi na vrh in občuduj razgled. Bodi ponosen nase, saj si že veliko dosegel. Prisluhni tišini ob sebi in v sebi. Začuti mir, uživaj. Občuti hvaležnost za velike in majhne stvari. Razvajaj se z nasmehom. Nikoli ne prenehaj verjeti v čudeže. Tvoja pot je resnično samo tvoja. Pojdi s srcem. Vzemi si čas, da ljubiš in si ljubljen, ljubljena. Polno močnih in lepih besed. Hvala ti za to, Rebeka. Pa ne samo za branje, tudi za to, da si ta utrinek sploh sproducirala in ga napisala. Katera beseda izmed teh pa tebi najbolj odzvanja, Ana? Zdaj le v tem trenutku hvaležnost. Se mi zdi, da no, osebno morda se moram večkrat spomniti, da si hvaležen za vse dobro. In potem je lažje z vsem, kar recimo, kako se reče, da lažje prenesemo tudi tisto, kar nam ni všeč. Če se zavedamo, za kaj vse smo lahko hvaležni. Danes v tem svetu se počutim zelo privilegirano, imam čudovito družino. Seveda ni pa zmeraj vse tako, kot si želiš. Veliko smo se selili recimo in to so posebni izzivi za družino. Ampak seveda smo skupaj, smo zdravi. In to je tisto, kaj je v bistvu najbolj važno. Ne? Vse drugo lahko je mogoče, če imaš to. Če uspemo, ne, v kor postaviti to, kar je dobro in to, kar drži in to, kar je res,
pa nam lahko to da moč za vse naprej. Ja, tako in iz tega izhajamo. Ne? Je to recimo naš razgled, naša perspektiva. Da... In to je treba se res spomniti, to je treba si sam se pomagati včasih. No? Ni tako lahko, ni samo umevno. Kako pa ti pri tem pomaga glasba? Ti si vrhunska pianistka in tvoj razgled pogosto vključuje črno-belo gledanje. Če se smem malo metaforično izraziti, ne? Ja, pa lep ja. Paradoks teh črno-belih tipk je, da so vse drugo kot črno in belo, da je cela mavrica, paleta ja, čustev in vsega. Ja, res je. Teh 88 tipk je sicer črno-belih, ampak znotraj tega so vse barve in vse čustva tega sveta. Koliko je to težko, pa hkrati lepo. Ker ko se rušijo svetovi okrog, je zelo težko se posvetiti umetnosti, lastni kreativi in najti ta mir, da pol ustvarjamo, pol ustvarjamo. Kako si ti pomagaš? Ja, to je zelo dobro vprašanje, ne? Da v bistvu neke življenjske stvari se mogoče krušijo okoli nas, ti pa se ukvarjaš z umetnostjo, z nečim ja. Tako lepim, tako posvečenim, bi lahko rekli. In je težko najti ta mir, da res kanaliziraš to energijo v ta mir. Znanje je Monet, slikar, uh-huh. V drugi svetovni vojni. Jaz slikam lilije okoli mene, pa je bila vojna. Se je počutil zelo krivga. Uh-huh. Spet treba se je opozarjati, treba se opominjati in kanalizirati pač energijo tako, kot si rečeš, v hvaležnost, v kreativo, pač usmerjati svoj tok misli. Ne? In kateri je tvoj najljubši razgled, če si ga zdaj brez vseh omejitev? Pustimo to družino, samo ti, Ana kot Ana. Kakšen razgled bi si namenila, zato da bi se lahko počutila najbolj hvaležno sama sebi? Ne vem, tole tukaj, zdajle. O, super! Rebeka, slišiš to? Wow. Ja, zdajle se počutim neverjetno hvaležno, sprejeto. Vse to, kar ja, veliko pomeni meni osebno, mogoče zaradi vseh teh selitev morda tudi, da se počutiš doma. Ja. In če se počutiš doma, je kakršen koli razgled, ne bo to morje, gore, vse? Čisto vseeno. A ne? Čisto vseeno. In če si zdrav in če imaš zdrave otroke, če jih imaš, kjerkoli. Se znajdeš. Kaj pa želje, namere za prihodnost, če to zdaj tam v drugi ceni na gostja, ker pač ja, umetnost te lahko popelje tudi tja, kamor sam nisi mislil, da boš prišel? Ja, umetnost seveda odpira kanale. Ja, moja želja je, da bi lahko še naprej ustvarjala, usmerjala svojo energijo v kreativo, zdaj le trenutno morda ne dovolj. Tako da to je v bistvu moja želja, no? Da v družini ohranjamo to kreativo, da bomo imeli v življenju zmeraj nekaj, na nekaj, kar se lahko nasloniš, nekaj, kar ti lahko da zagon, kar ti lahko da motivacijo. Ne? Vsem prijateljcem, zdaj, ki imamo otroke skupaj v šolah, pravim, najmanj še nekaj poleg šole, no? Karkoli pač to že je. Ni nujno, da je to neka umetnost ali glasbena šola, ne, karkoli, ker tam se kanalizira ta druga energija, pretočnost in to rabijo otroci. No? Mislim, to rabimo vsi. Jaz se zelo strinjam. Kaj pa na to poreče Rebeka? Polke smo že odrasli, ker nimamo več šol, pa teh, kaj boš pa še zraven ob šolskih aktivnosti? Ja, jaz nisem hodila nikoli v glasbeno šolo. Moji otroci hodijo, no, in moram reči, da mi je to zelo všeč, ker ne samo, da dobijo delovne navade, spoznajo ritem, glasbo, znajo prisluhni. Tudi, če ne bojo nikoli profesionalni glasbeniki, si želim, da bi ta inštrument jim pomagal skozi življenje, če ne zdaj, pa mogoče čez 5 let, bojo zaigrali samo zase. In to nekako se želim doseči. Moram pa reči, da z Ano, Ana midve se poznava, zdaj bo mislim že 13 let. In midve smo že pred leti debatirale tudi, če se spomneš tistega razgovora, ko smo brali en članek, ki je bil, kako na glasbenike vplivajo tudi delovanje čaker, ne? Kjer so rekli, da če sta rumena pa zelena, se pravi tretja pa četrta čakra, zelo dobro usklajeni in močni, to se pozna in glasbenik takrat predaja še več. Tako da medve so o tej stvari že debatirali in mogoče samo še to, ne samo Ana, da je kot res tist profesionalna, nadarjena glasbenica, da imaš tudi nek poseben čut, da slišiš in ko sem bila na tvojem koncertu,
kako si nas vse popeljala, jaz sem to občudovala, da si igrala vse na pamet, brez not. In kar je meni predstavljalo zelo težko, kar bi bilo meni, da po 20-minutni ali 15-minutni pauzi si šla nazaj. Ne? Ker marsikdo bi rekel, zdaj sem pa odelo, se pravi, da kljub temu druženju, da te vsi pohvalijo, objamejo, da najdeš nazaj tist fokus in igraš še 20-30 minut brzno. In ob tem, ne samo da sama igraš, da vodiš cel orkester. Tako da hvala, ker sem bila lahko del tvoje pravljice in verjamem, da še bom. Hvala. Jaz pa tudi samo uživam, ker točno vem, o čem Rebeka govorim in cenim vsak tak trenutek, ki nam je namenjen. Z glasbo ali brez glasbe, kakorkoli najdete tisti svoj utrinek, sreče, zadovoljstva, kreative in vsega, kar vam prinaša mir in lep razgled vase, z vsem tistim se oborožite in pojdite taki naprej v dni. Ker bo potem veliko, veliko lažje. Če pa smem za zaključek podeliti samo še eno res, lepo misel iz utrinka razgled. Tvoja pot je resnično samo tvoja. Zato ne poslušajte pametovanja vseh drugih, kam in kako bi morali hoditi, ker vi sami veste. Če pa ne, pa se obrnite na nas. Rebeka, hvala, Ana, tebi pa še bolj. In vsem vse lepo. Adio. Adio.